Danes v Pomurskem dnevniku. Radenski dosor v roke Avstrijce. 28. državno jadralno prvenstvo. Stečajni upravitelj delavcem izročil odpovedi. 5 otroki ilegalno v Slovenijo. Vreme, jutri sončno. Drage gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Največji upravitelj domov za starejše v Avstriji, Senekura, je prepoznal dosor kot prvo potencialno točko širitve v Sloveniji. Največja priložnost za vstopno točko je vodstvo po besedah Antona Kellnerja, enega od direktorjev Dosorja in člana uprave družbe Senekura, videlo ravno v Dosorju v Radencih. To so se vrstva dve jahre das erste Mal besuchen und habe dann gesehen, welch hohe Qualität hier vorherrscht, welch ausgezeichneten Job man hier macht. Das Management hier ist fantastisch und ich habe immer gesagt, dass mir ernst, wir hätten Radenci nicht gekauft, wenn es sie nicht gäbe, Matija. Kakovostna oskrba in nega starejših, dobri pogoji za delo, ugodna lega ter ugled Dosorja v slovenskem prostoru so za Senekuro predstavljali odlično izhodišče za vstop na slovenski trg. Dosorju novi lastnik omogoča finančno stabilnost, večja ekonomsko učinkovitost ter prinaša specifična znanja in veščine. Zato menimo, da je povezava za tako veliko in evropsko razširjeno skupino, kot je Senekura in posledično skozi njeno lastnico Evropejo, zelo dobra možnost tudi za naš strokovni razvoj in seveda posledično za naše stanovalce, so koristnike naših storitev, kajti s tem dobimo novo možnost širitve in pa razvoja. Lastništvo Dosorja sta si do zdaj delila družba Heta in Radenska občina. Senekura je polovični delež v lasti občine kupila za 1,5 milijona evrov, kupili so tudi Hetin delež, ob tem pa še terjatev do podjetja Dosor iz naslova leasinga v višini 7,6 milijona evrov. Keine veränderungen jetzt geben. Jetzt lernen wir uns mal besser kennen und dann werden wir gemeinsam entscheiden und gemeinsam darüber diskutieren, was sind die Bedürfnisse und was können wir wirklich dazu beitragen. Es ist immer so, dass die Pflege etwas höchstpersönlich Emotionales ist. Das liegt im jeweiligen Land, in der jeweiligen Kultur. Und wir sind froh, dass wir hier gemeinsam etwas überlegen werden können, aber sicherlich nicht jetzt. Was ich mit einem Wort, was mir ganz wichtig ist, dieser Kauf erfolgte im Rahmen eines sogenannten Share Deals. Das heißt, alles bleibt gleich, alle Mitarbeiterverträge, alle Heimbewohnerverträge, alle Lieferanten- und Leistungsverträge, alles bleibt gleich. Vendar pa je Radenski Dosor za Senekuro le izhodiščna točka za vstop na slovenski trg. Wie Sie wahrscheinlich wissen, bauen wir hier 5 Pflegeheime parallel. Das ist jene Ausschreibung, die wir vergangenes Jahr gewonnen haben. Senekura je bila ustanovljena leta 1998 v Avstriji. Od leta 2015 je del francoskega koncerna Orpea, ki je z 950 negovalnimi in zdravstvenimi ustanovami ter približno 96.577 posteljami v 14 državah eno vodilnih svetovnih podjetij na tem področju. Aeroklub Murska Sobota že desetič organizira državno prvenstvo v jadralnem letenju. Tekmovalci, ki imajo za sabo že 2 uspešna tekmovalna dneva, se merijo v klubskem in odprtem razredu. Tekmovalci letijo v zračnem prostoru nad Slovenijo, Madžarsko in Hrvaško. Tekmovalci ne prihajajo samo iz Slovenije, ampak smo pritegnili tudi tekmovalce iz tujine. 3 tekmovalci iz Avstrije, 1 tekmovalec je pa iz Češke. Skupaj 31 tekmovalcev iz 11 različnih klubov. Na tekmovanju vodja tekmovanja glede na vremensko situacijo določi nalogo. Pogoj, da se tekmovanje v jadralnem letenju lahko izvede, je sončno do zmerno oblačno vreme, najboljše po prehodu hladne fronte. Naloge na takih državnih tekmah, kjer so samo izkušeni dobri jadralni piloti, so discipline prek 300 km, 400 km. Te discipline tu v Murski Soboti potekajo predvsem po ravninskem delu Slovenije, Mačarske in Hrvaške. Tako da letimo čez meja brez problema in tekmovalci te discipline preletijo recimo s hitrostmi tudi nad 100 km na uro, kar če si mislimo, da iz vlečnimi letali potegnemo na 600 metrov in spustimo in so tekmovalci odvisni samo od dviganja termičnega toplega zraka, je fascinantno.
Med tekmovalci na državnem tekmovanju je tudi član domačega aerokluba. Ja, danes letimo, se pravi, nalogo za razdaljo 350 km. To pomeni tak za orientacijo, letimo gor do, se pravi, do približno do meje Slovaške in Avstrije. Potem pa nazaj dol do Koprivnice in pa nazaj na letališče, tako da to je ta razdalja, ker danes moramo premagati. Vreme je pa obetavno, tako da nam bo obetalo, da bo disciplina lahko odletena. Ena mlajših tekmovalcev, ki sta se udeležila državnega tekmovanja in se bosta udeležila tudi mladinskega svetovnega tekmovanja, sta Mark Travnar in Mark Polajžar. Mi dva v bistvu se že poznamo od samega začetka osnovne in sma res dobra kolega. Tudi skupaj v ta šport sma prišla sočasno in res že od začetka letima skup, tekmujem en proti drugemu in pač mislim, da na to dela tudi boljše, recimo, je lahko tako rekel, ja. Sta ena mlajših tekmovalcev, zakaj pravzaprav jadralno letalstvo, zma kako je pot ponesla v to, ta šport? Odkar sem bil mali, traci gleda letala, ne, ko letijo preko njih, jaz preprosto nisem nikoli nehal tega dela, tudi ko sem odrastel in še vedno to delam. In ko sem dobil priložnost, ko sem zvedel, da to obstaja, da je to šport, me je zagrabilo, potegnilo noter in takrat me drži. Jadralno letenje je sicer v Sloveniji eden izmed najrazvitejših letalskih športov. Slovenija je svojo lego in razgibano geografsko podobo pravi raj za jadralne pilote. Alpe na eni strani in odprta ravnina Panonske nižine na drugi strani ponujata dobre pogoje za jadralno letenje. Po 15-dnevnem odpovednem roku bo podjetje Arum, ki je v stečaju, ostalo brez delavcev. Potem, ko je minuli ponedeljek okrožno sodišče v Murski Soboti začelo stečajni postopek podjetja Arum, je stečajni upravitelj Igor Bončina včeraj okoli 240 delavcem izročil odpovedi. To je potrdila tudi sindikalna zaupnica Jolanka Horvat, ki nam je povedala, da so delavci danes nastopili delo, ki ga morajo oddelati. Odpovedni rok imajo 15 dni. Z 31. julijem se proizvodnja konča in delavcev ne bo več, je še pojasnila Horvatova. Direktor podjetja Dušan Gomboc je po večmesečnih težavah Aruma 1. julija na sestanku delavce obvestil o predlogu stečaja. Delavci z minimalnimi plačami so zadnje plačilo v znesku nekaj čez 300 evrov prejeli 18. maja. Večina zaposlenih v Arumu se že tretjič sooča s tečajem tekstilnega podjetja, ki je v veliki miri zaznamoval socialno sliko Pomurja. Na Zavodu Republike Slovenije za zaposlovanje Murska Sobota pojasnjujejo, da je situacija na trgu drugačna kot ob prejšnjih dveh stečajih, saj je priložnosti za delo več. Na dogajanje v Arumu se je za Sobota Info odzval direktor Dušan Gomboc, ki sicer v zadnjih mesecih ob težavah v podjetju ni dajal izjav. Arum je izplačal 3/4 regresa. V Sloveniji 63 tisoč zaposlenih v gospodarstvu ni dobilo nič izplačanega lanskega regresa. Arum je plačal prispevke skoraj v celoti, kot je izplačal plače, je zapisal in obenem zagrozil s tožbo. Policisti policijske postaje Ormož so v ponedeljek zvečer prijeli državljana Iraka s 4 otroki in državljana Sirije z 1 otrokom, ki so v državo prišli preko reke Drave. Sestradanim otrokom in odraslima so dali hrano in vodo, nato pa jih odpeljali v azilni dom, kjer so zaprosili za mednarodno zaščito, so navedli na policijski upravi Maribor. Policija, ki pri številu nezakonitih prehodov meje še naprej zaznava trend strmega naraščanja, je v prvi polovici letošnjega leta obravnavala 5.345 nezakonitih prehodov meje. To je 47,1% ali 1712 več kot v enakem obdobju lani. Na spletnem portalu sobotainfo.com preberite, da zaposleni v lekarnah Jevšku očitajo, da vse, kar je do zdaj povedal ali naredil, se je izkazalo za laž ali manipulacijo. Več na sobotainfo.com, mi pa si poglejmo še kratke novice.
Jutri bo sončno z občasno povečano koprenasto oblačnostjo, proti večeru lahko v severni Sloveniji nastane kakšna nevihta. Kakšno vreme nas čaka v naslednjih dneh pa v vremenski napovedi. Danes smo imeli jasen dan s temperaturami okrog 29 stopinj Celzija. Opoldne ste v krajinskem parku Goričko in Radencih namerili 23, v Lendavi 24, v Murski Soboti pa 25 stopinj Celzija. Jutri bo sončno z občasno povečano koprenasto oblačnostjo. Proti večeru lahko v severni Sloveniji nastane kakšna nevihta. Ponekod bo pihal veter južnih smeri. Najnižje jutranje temperature bodo v severovzhodni Sloveniji v Murski Soboti in Mariboru od 11 do 13, dnevne pa okoli 28 stopinj Celzija. V četrtek bo spremenljivo, občasno tudi pretežno oblačno. Predvsem v notranjosti Slovenije bodo plohe in nevihte. V petek bo delno jasno, sredi dneva in popoldne bo še nastalo nekaj ploh in neviht. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 14 do 16, čez dan pa od 26 do 28 stopinj Celzija. Toliko smo vam pripravili v današnjem pomurskem dnevniku. Več zanimivih vsebin poiščite na naši spletni strani, mi pa se ponovno vidimo spet jutri. Nasvidenje.